Ali veš, da ljudje ustvarjamo ustvarjalna manifestacijska polja za svojimi mislimi, za svojimi občutki, oziroma za vsemi odločitvami, ki jih sprejemamo? Ali veš, da vsaka misel, ki imaš ti v glavi, se v bistvu spremeni v ful posebno energijsko polje, ki začne rezonirati v tvojo okolico? Ta polja imajo pa eno zelo posebno lastnost, sinhronizirajo se z drugimi polji. To pomeni, če jaz ustvarim svoje manifestacijsko polje, ki je napojeno s strahom, bo to polje začelo rezonirati v okolico in kar naenkrat bom začel v svoje polje vleči ljudi, ki imajo enako polje, torej prestrašene ljudi, ali pa ljudi, ki bo hotel mene prestrašiti, ali pa ljudi, ki deluje v frekvenci strahu. In seveda nasprotno, če jaz zgradim svoje lastno ustvarjalno manifestacijsko polje za energijo obilja, bom kar naenkrat začel radirati to v okolico in takoj bom začel privlačiti v svoje življenje ljudi, ki imajo isto manifestacijsko ustvarjalno polje. Zavest v tem vesolju se sinhronizira z drugo zavestjo. To pomeni, da se avtomatsko samoinicijativno povezujejo med seboj. In zdaj, če jaz kot manifestator razumem ta princip sinhronizacije zavesti, lahko vplivam na ta svet meteorno. Če jaz kot lider ustvarim ful močno lastno manifestacijsko polje in to manifestacijsko polje radiiram v svet okoli sebe, se bojo vsi ljudje, ki želijo napredovati v življenju ali pa potrebujejo to, kar jaz ponujem ali pa kar jaz imam, priključili v moje manifestacijsko polje. In moje manifestacijsko polje se bo ukrepilo. In tvoje manifestacijsko polje deluje na isti način. Rad bi te naučil, kako programirati tvoje lastno manifestacijsko polje s principom, s kozmičnim principom sinhronizacije. En tak dober primer je živo srebro. Ne vem, če se spomniš, ampak včasih smo imeli živa termometre, ki je bilo noter živo srebro fizično. In če si ti razbil ta steklen termometer, se je v bistvu živo srebro v takšnih kroglicah razletel po tleh. Ampak, če si pa ti te dve kroglice približala skupaj, sta se takoj spojile. Na isti način deluje sinhronizacija energije. Zdaj pa večina ljudi ima kaotično manifestacijsko ustvarjalno polje, zaradi tega, ker imajo znotraj sebe kaotične misli. Veliko ljudi na tem planetu ima del psihe, ki je ful pozitiven in del psihe, ki je negativen. Občutke, ki so ustvarjalni in občutke, ki so uničujoči. Zaradi tega je njihovo polje ful zmedeno in istočasno vlečejo obe vrsti energije v svoje življenje. Razlog, zakaj zdaj ljudje ne znajo poenotiti manifestacijskega polja, je v tem, ker niso energijsko poravnani, ker njihove misli ne delujejo s čustvo usklajeni in njihova čustva ne delujejo usklajeno s telesom, zaradi tega imajo ljudi kaos v življenju. In jaz bi te v bistvu rad naučil, kako poravnati manifestacijsko energijo in kako stabilizirati tvoje lastno manifestacijsko polje, zato da se bo v tvojem življenju sinhroniziralo vse tisto, kar ti želiš izkušati. In točno to je tisto, kar bom učil na delavnici, na spletni delavnici Akaški kristali. Spletna delavnica Akaški kristali je noro napredna kvantna delavnica, na kateri te bom učil kozmičnih zakonov upravljanja energij in kanaliziranja informacij iz Akaške knjižnice skozi kristale. Zakaj skozi kristale? Kristali so noro stabilno visokovibracijski prevodnik, preko katerega lahko skanaliziramo katerekoli visokofrekvenčne informacije. Kar pa včasih ljudje nismo, ne? Včasih smo ljudje zmedeni, prestrašeni in ne vemo, kako iti naprej. S kristali lahko skanaliziramo informacije, če mi sami ne moremo. Akaša, po drugi strani, je pa največje informacijsko polje vesolja, v katerem so zapisane vse informacije, ki so se kadarkoli zgodile v vesolju, vse rešitve za vse izzive, vsa stanja, vsi manifestacijski načrti, vsi koraki, kako kaj doseči. In človek, ki je duhovno inteligenten, lahko s pomočjo kristalov iz Akaše kanalizira v svoje življenje karkoli želi in ustvarja močna manifestacijska polja, ki v njegovo življenje na tisočih koncih naenkrat vlečejo močne, duhovne, obilne energije. In to je tisto, kar bom učil na spletni delavnici Akaški kristali, ki bo 9. januarja. Ta delavnica ni namenjena vsakomor, zaradi tega, ker je zelo kvantno napredna, je pa namenjena tistim ljudem, ki želite v letu 2022 postati močno duhovno bitja in uporabljati najmočnejša orodja vesolja, kot so kristali in Akaška knjižnica. Na tej delavnici vas bom naučil, kako dostopati do informacij Akaše,
kako se povezovati z informacijami, ki jih vi rabite, da greste naprej. Naučil vas bom programirati kristale, to bo zelo izkustvena delavnica, na kateri boste dobili zelo dobro skripto z dobrimi informacijami. Darilna studijsko posneta meditacija za delo doma, posnetek celotne delavnice in live chat preko spleta, kjer mi boste lahko neposredno postavljali vprašanja. To je delavnica, na kateri enostavno morate biti, če želite v letu 2022 iti kot duhovno močno bitje naprej. Ker zakaj ne bi v svojem življenju ustvarjali močnega, magnetnega, manifestacijskega polja, če ga lahko? Zakaj bi imeli zmedeno energijo, če lahko v vaše življenje dobite točno tisto, kar si želite? Samo treba je malo korekcij narediti in malo naravnati energijo. In to bomo naredili s kristali in z akašo. Akaški kristal je definitivna delavnica, katero si želiš privoščiti v tem letu zase, ker ti lahko pomaga narediti kvantni skok naprej v manifestaciji. Na njo se prijaviš na povezavi, ki je nekje zgoraj spodaj, pripeta, zagotovi si svoje mesto, mesta na tej delavnici so omejena, ker bomo delali z res močnimi energijami in ne morem delati z neomejeno količino ljudi, ker na zadnje sem človek v inkarnaciji, tako da res se veselim, da se vidiva nekaj prostih mest še, tako da zagotovi si svojega na www.potovanjeduse.si. Imej se lepo. Čau.